se vas šest sede, pa se dogovori, imate skupino. Ne, mislim, ne, ne dogovori, pa nekaj nekaj. Je pa res, da pri vsakem takem govorjenju se pa treba nekaj se odrečiti. Ne, mi smo se 4 mesece usklajevali, pogodbo pa smo po 14 dnevi napisali, ko smo se zmenili. Treba, jaz mislim, da tu nekako samo grobno naredimo, sigurno pa je to sodelovanje in pozoranje ključ, do naslednjih, ključ do uspeha v naslednjih 3-4-5 let. Hvala. Povzemajo po pionirskem delu potrošniku in naravi zavezanih združenj